lepo pozdravljeni, gospe in gospodje. Vprašanje, ki ste mi ga zastavili, je po eni strani zelo abstraktno, po drugi strani je pa zelo enostavno, ne? Kratko in jedrnato, kakšno državo potrebujemo. In poskušal bom tudi na takšen enostaven način odgovoriti, seveda si pa ne domišljam, da bo moj odgovor popoln in izčrpen. Poskušal bom izpostaviti par vrednot ali postulatov, ki se mi zdijo pomembni, kar pa seveda ne izključuje vseh ostalih, oziroma ne pomeni, da tudi druge stvari pri delovanju države niso pomembne. Mogoče tista stvar, ki je ta trenutek najbolj aktualna, najpomembnejša in bo krojila naše delovanje in naše usode v naslednjih tednih in mesecih, je, da potrebujemo normalno, vzdržno in javnofinančno stabilno državo. V zadnjem obdobju smo pričeli nevarno drseti v tako imenovani grški scenarij. Torej, ne gre za to, da bi bil naš javni dolg v absolutnih številkah podoben grškemu, da bi bili v tem smislu prekomerno zadolženi. Problem je v tem, da smo se navadili iz leta v leto v javnem sektorju, v javni porabi, živeti krepko čez svoje zmožnosti. In ko se enkrat navadiš živeti na ta način preko svojih zmožnosti, seveda tega ne moreš reševati drugače, kot da se iz leta v leto zadolžuješ. Torej, ni problem absolutna številka našega javnega dolga, ki je okrog 48% BDP-ja, problem je v tem, da smo se navadili ta dolg povečevati. In da to v tem trenutku preprosto ni več vzdržno in da je skrajni čas, da rečemo stop in se prenehamo zadolževati. Vse tega ni mogoče storiti čez noč, zato je vlada, zato je koalicija pripravila načrt, po katerem bi do uravnoteženega proračuna prišli v letu 2015. Izjemno pomembno je, da si ta cilj zapišemo v ustavo. Torej, ko zadnje čase poslušate o tako imenovanem zlatem fiskalnem pravilu, ne gre za čisto nič drugega kot za to, da zapišemo v ustavo, kar pomeni, da rabimo za to široko politično soglasje, da bomo imeli javne finance uravnotežene, da ne bomo živeli v javnem sektorju preko svojih zmožnosti, ampak bomo živeli v skladu s svojimi zmožnostmi in da se ne bomo zadolževali. To pomeni, da bomo v času debelih krav, ko bomo imeli visoko gospodarsko rast, spravili nekaj na stran in tisto potrošili v času suhih krav, ko nam bo šlo slabše, ko bomo imeli nizko gospodarsko rast ali morda celo recesijo. Med ekonomisti je skoraj da ni nasprotovanja temu, oziroma v veliki večini to pozdravljajo, tudi zaradi tega, ker takšen ukrep deluje anticiklično. Takrat, ko je gospodarska rast visoka, jo nekoliko zmanjšana javna potrošnja hladi, da se ne dogaja to, kar se nam je v resnici dogajalo v obdobju konjunkture, ko se je gospodarstvo pregrevalo, preveč zadolževalo, ne? In na drugi strani ta rezerva omogoča, da normalno živimo in se ne zadolžujemo takrat, kadar imamo slabšo gospodarsko rast in kadar smo v minusu. To je zelo enostavna gospodarska, lahko bi rekel kar gospodinska logika, ki deluje tako na ravni družine kot na ravni podjetja in mora delovati tudi na ravni države. Tisto, kar mene še posebej prepričuje, da je to dobro in da to potrebujemo, je dejstvo, da je prva država v svetovnem merilu, ki je takšno pravilo uvedla v svojo ustavo, Švica. In seveda takoj zatem v naslednjih letih krepko znižala svoj javni dolg. Zdaj smo v trenutku ali pred odločitvijo o tem, da bomo zarezali v javno porabo. Vlada je pripravila, po mojem mnenju, zelo uravnotežen in pravičen načrt zniževanja javne porabe, ki začenja tam, kjer je vlada najbolj odgovorna in kjer je verjetno najlažje privrčevati ali pa najmanj boleče znotraj samega sistema javne uprave, širšega javnega sektorja. Gre za ukinjanje različnih organov, gre za zmanjševanje števila zaposlenih. Gre za tiste ukrepe, gre za zmanjševanje materialnih stroškov, skratka za tiste ukrepe, ki ne prizadanejo gospodarstva in predvsem ne prizadanejo prebivalstva. Tukaj se začne. Potem gre se seveda za močne ukrepe za zniževanje javne porabe v javnem sektorju.
ki vključuje tudi zniževanje pravic javnih uslužbencev. Treba je odkrito povedati, da je gospodarska kriza bistveno bolj zadela gospodarstvo kot pa javni sektor. Še bolj direktno bom rekel, javni sektor doslej krize še ni občutil. Deloma jo je občutil. Občutil je deloma s tem, ker je bil dolg, ki ga je imela država do njega zaradi 6-letne zamrznitve plač, bil deloma odložen v čas, ko bo gospodarska kriza končana, ampak to je zelo majhna žrtev. Ne? V situaciji, ko zaposleni v gospodarstvu iz dneva v dan ne vedo, ali bodo še imeli službo, ali bodo naslednji mesec še dobili plačo, je seveda stanje, situacija zaposlenega v javnem sektorju zelo, zelo varna. In zato mislim, da bi morali biti sindikati javnega sektorja pripravljeni pristati na neke razumne rešitve. In upam, da se bo to tudi zgodilo. Seveda v okviru zmanjševanja javne porabe pa vlada predlaga tudi nekatere reze na področju javnih pravic, torej lahko bi rekli socialnih pravic, ki pa že spet niso drastični. Nikjer ne gre za neko drastično zmanjšanje. Zadnje čase poslušamo visoko leteče besede, zelo demagoške lahko rečem, o ukinjanju, o krčenju socialne države, o ukinjanju socialne države, kot da bi šlo za neke radikalne reze, kot da bi recimo porodniška nadomestila ukinili ali zmanjšali za polovico ali skrajšali z 12 na 6 mesecev ali jih znižali z 100 na 50% ali kaj takega. Ne, vlada je pripravila ukrepe, ki gredo po vseh področjih javnega sektorja, tako da se povsod nekaj prihrani. Tako da še enkrat pravim, ukrepi so uravnoteženi, so pravični, vlada začenja pri sebi, sam sem poskrbel za to, da najprej začnemo z varčevanjem v državnem zboru, torej na vrhu javnega sektorja. Na začetku je bilo kar nekaj negodovanja med kolegi, vendar mislim, da smo zdaj že kar blizu usklajeni rešitvi, ker se tudi kolegi poslanci seveda vse bolj zavedajo, da če ne zarežemo najprej sami pri sebi, da ne moremo čisto nobene žrtve in odrekanja zahtevati od državljanov. Na vrhu je treba zarezati bolj kot kjerkoli drugje. Zdi se mi izjemno pomembno, da se naslednje obdobje izkoristi za usklajevanje z vsemi socialnimi partnerji z vsemi zainteresiranimi skupinami. Kaj ti prav bi bilo, da so ti ukrepi, v katere gremo, v čim večji meri usklajeni, da je to nek družbeni dogovor slovenskih državljank in državljanov, da bomo to storili zato, da nam bo jutri bolje. Škoda bi bilo, če bi moral biti to enostranski poseg, recimo za zakonom, ki ne bi bil usklajen s socialnimi partnerji. Seveda, brez razumnega pogajanja na strani sindikatov, tega ne bo mogoče doseči. Zato lahko, mislim, da upravičeno zahtevamo od sindikatov javnega in zasebnega sektorja, da se zavedajo situacije in da pokažejo pripravljenost na kompromise. Vlada je prišla za izhodišči, sedaj so sindikati na potezi in mislim, da je preuranjena poteza, da v trenutku, ko so se pogajanja komaj začela, že rožljajo z stavko in z najhujšimi ukrepi. Najprej bi bilo prav, da pridejo z nasprotne strani, torej svoje strani pred vlado, svojim proti predlogom. Kaj je po njihovem mnenju mogoče narediti, kje so ti ukrepi nesprejemljivi in kateri dodatni ukrepi bi bili še mogoči. Če gre za zvišanje najvišje dohodninske stopne, če gre za obdavčenje tako imenovanega luksuza, če gre za obdavčenje finančnih transakcij, vlada je o tem pripravljena razmisliti. Ampak pričakujemo, da bo prišel predlog strani sindikatov. Torej, če nam ta osnovna stvar ne uspe, če ne pogledamo resnici v oči, če si ne nalijemo čistega vina, če ne pridemo do tega, da bomo živeli tudi v smislu javne potrošnje skladno s svojimi potrebami, potem lahko vse ostalo odmislimo. Potem bomo nezanesljiv partner, potem nas ne bodo jemali resno, potem si kot država ne bomo ponovno pridobili ugleda. Kajti vedeti morate, da imamo v očeh mednarodne skupnosti, zlasti gospodarske in finančne, precej omajan, znižan ugled v zadnjem času, ker se nismo bili sposobni lotiti ukrepov takrat, ko bi bilo potrebno. Torej potrebujemo normalno, vzdržno in javno finančno stabilno državo. Potrebujemo tudi prijazno in učinkovito državo.
To je državo, ki bo podjetjem zagotovila prijazno poslovno okolje, tako glede davkov, glede trga dela, glede birokracije in ki bo zagotovila svojim državljanom učinkovite javne storitve. Tukaj je ogromno, še ogromno za narediti. Če vprašate gospodarstvenike, vam bodo v en glas odgovorili, kje so največji problemi, ko se primerja konkurenčnost slovenskega okolja s konkurenčnost okolja v drugih državah. Gre seveda za nefleksibilen trg dela, gre za visoko obdavčitev dela in za birokratske ovire. Tukaj gospodarstvo priznava, da je zlasti v obdobju 4-8 bilo veliko narejeno, veliko postopkov poenostavljenih, v nekaterih stvarih smo v svetovnem merilu uspešni, imamo recimo enega najboljših sistemov za registracijo in zagon gospodarske družbe, na nekaterih področjih smo pa izjemno, izjemno kritični. Ko gre za pridobivanje dovoljenj, recimo okoljevarstvenih soglasij, spreminjanje, umeščanje projektov v prostor, torej spreminjanje prostorskih planov in tako naprej, smo si okrog vratu obesili mlinsko kolo, ki ga bomo morali čim prej odvreči. Zato potrebujemo tudi enostavno državo. Smo relativno majhni po površini teritorija in po številu prebivalcev, zato je lahko naša komparativna prednost enostavnost. Lahko si privoščimo enostaven politični sistem, lahko si privoščimo enostavno javno upravo, lahko si privoščimo enostavne postopke. Zdi pa se, kot da smo nagnjeni k temu, da če se le da, da si življenje zakompliciramo namesto, da bi si ga poenostavili. Če vzamem kot primer samo razpravo zadnjih dni, ali v Sloveniji potrebujemo državni svet. Zdravorazumski razmislek nam da zelo enostaven odgovor na to vprašanje. Seveda ga ne potrebujemo. Državni svet mogoče potrebuje jo kakšne politične stranke, ki preko državnega sveta po ovinku, netransparentno, plasirajo svoje interese. Rabijo ga mogoče kakšne korporacije, kakšne interesne skupine, ki spet na ta način netransparentno in po ovinku plasirajo svoje interese. Država, demokracija pa te inštitucije ne potrebuje. In to je treba odkrito in odprto povedati. In če kdaj, potem je zdaj, ta trenutek, ne, predno se izteče ta mandat državnega sveta, čas, da se politične stranke glede tega poenotimo, da dosežemo potrebno 2/3 večino in naredimo ta simbolični korak in da dokažemo, da si znamo včasih stvari tudi poenostaviti, ne vedno samo zakomplicirati. In seveda, nujno moramo nadaljevati tisti proces, ki je tekel, bom rekel, od leta 2000 pa še posebej intenzivno v mandatu prve Janševe vlade 4-8, proces poenostavljanja postopkov, odpravljanja birokratskih ovir. To ni nekaj, s čimer bi se takrat vlada sama hvalila. Gospodarstvo je bilo tisto, ki je vladi priznavala, da je tukaj prišlo do premikov in to je treba intenzivno nadaljevati. Vzeti veliko metlo in brezkompromisno, radikalno poenostavljati na vseh področjih. Nesprejemljivo je, da investitorji, ki so pripravljeni priti v Slovenijo, ne morejo priti do stavbnih zemljišč, zaradi tega, ker se nek birokrat v Ljubljani, ki sploh nikoli ne stopi na teren in sploh ne ve, kaj se v lokalnem okolju dogaja, ker si v svoji glavi namislil, da tam pri nekih zemljiščih ne more priti do spremembe namembnosti. Zato, ker on tako misli. Razvoj nam ustavlja birokracija druge in tretje razreda. Nažalost. V tem smislu sem zelo vesel poteze kolega Šuštaršiča, ki je odpravil neumnost, ki je bila povzročena v pred časom, da se je malim in srednjim podjetnikom oziroma nasploh gospodarstvo omejilo gotovinsko poslovanje, za česar so se dogajale take neumnosti, recimo, da je moral podjetnik izstaviti, kaj pa s tem, 9 računov za isto storitev, ne, zato da jih je bilo mogoče plačati 9x po 50 evrov v gotovini. Popoln nesmisel. Tako da zdaj smo se spet vrnili v normalno stanje, hvala Bogu. Potrebujemo pravno državo, ne bi ponavljal tega, kar je rekel kolega Brščič, absolutno potrebujemo pravno državo, kjer se bodo sodni postopki zaključevali v normalnih časovnih obdobjih, kjer bo do sodišča funkcionirala kot servis za državljane in podjetja, tega se morajo navaditi,
Res je, da je sodna veja oblasti neodvisna in tudi mora biti, ampak hkrati mora biti tudi servis za državljane in podjetja. In da ne pozabim, seveda potrebujemo tudi socialno državo, ki jo pa moramo pravilno razumeti. Socialna država je država, ki pomaga tistim, ki ne zmorejo, torej ljudem v stiski, ne pa tistim, ki nočejo ali se jim ne ljubi, ali pa med paragrafi najdejo možnost zase, čeprav v resnici niso v nobeni socialni stiski, ampak ugotovijo, da jim zakonodaja omogoča zaradi tega, ker je luknjičasta, da pridejo do nekih socialnih transferjev in to veselo izkoriščajo. Torej, socialna država da za tiste, ki so v stiski in ki ne zmorejo zaradi bolezni, zaradi invalidnosti ali zaradi kakršnihkoli drugih razlogov, ne pa tistim, ki se ne ljubi ali ki nočejo. In v tem smislu moram reči, da zelo pozdravljam projekt, ki pa je bil v preteklem mandatu izpeljan, sicer na koncu malo nerodno, to je projekt Socialna na enem mestu, ki zagotavlja, da imajo centri socialno delo, ki odloča o socialnih pravicah, vse podatke o dohodkih in premoženju posameznikov, ki zaprosijo za socialno pomoč in da se vsi socialni transferi od štipendij, otroških dodatkov, socialnih pomoči in tako naprej, se števajo, da se ne morejo kopičiti, da se ne morejo kumulirati. Marsikdo je odpadu, marsikakšno jezno pismo smo dobili od tistih, ki so izgubili pravico do socialne podpore in ne morejo razumeti, kako da nima pravice do socialne podpore, se ima vendar nizke dohodke, res je sicer, da ima 150 tisoč evrov vredno hišo ali stanovanje, ampak vendar le, ne, prejšnja zakonodaja mu je omogočala, da pride do socialne pomoči, zdaj pa te pravice več nima. Tako moramo razumeti socialno državo, ne kot prgišče riža vsakemu, ki se mu ne ljubi delati, ampak pomoč tistim, ki so pomoči res potrebni. To je mojih 5 odgovorov na vprašanje, kakšno državo potrebujemo. Kot sem že na začetku se vnaprej upravičil, ta odgovor ni izčrpan, upam pa, da sem kaj prispeval k iskanju odgovora na vaše vprašanje. Hvala lepa.